En lep pozdrav. Danes je z mano Mojca, s katero se bova pogovarjali o naši prebavi in kako je hrana povezana z našo prebavo. Tako da, moje prvo vprašanje je, veliko ljudi ima danes težave s prebavo in kaj so tisti najbolj pogosti vzroki, da imamo sploh te težave? Zelo velikih je. Naš način življenja, se pravi, veliko sedimo, ne gibamo, peristaltika, gibanje črevesa se ne premika samo od sebe, ne premikajo naše mišice, se pravi, če si tako cel dan skrčen, a ne, je potem večja možnost, da bo zaprt, da ne boš mogel na veliko potrebo. Seveda hrana, ki jo jemo, se pravi, hrana, ki ima premalo prehranske vlaknine, to pomeni predvsem, ne jemo stročnic, ne jemo polnozrnatih žit, pa sadje, zelenjave je seveda tudi premalo. Tako, premalo vode, ne vem, kaj še ne povem, živci. Stres. Bom rekla, da večina mojih klient, ki prek meni na posvet, ima težave z zaprtjem. Skoraj vse. A res? Ja, ali pa rečejo, ne, ne, se to je v redu, grem na stranišče recimo trikrat na teden. Ja. A ne? Ja. Pa misliš, da pol v večji del izvira iz prehrane, ali misliš, da večji del iz tega stresa, ne gibanja? To je res težko rečem. Ja, težko rečem. Ja. Gre bolj za to, da ko, nekaj, ko enkrat spremenimo sistem prehranjevanja, se te stvari uredijo. Ja. Se pravi, ni se zgodilo, da bi bil kdo recimo premenjen na programu, pa bi bil še kar zaprt. Ja, ja. A ne, to se potem res se lepo uredi. Tako. Pa se res prebava začne z encimi v ustih. Ja, kaj misliš? Ja, da se. Da pač daš neki usta in začneš prebavljati. Ja, tako. Okay. Zdaj vem, da si imela kosilo, ampak recimo, da ti jaz, da smo zdaj, da si malo lačna in ti jaz razlagam, da sem videla dol, ko je prišel s picami gospod v sedno pisarno in je ful dišal in si jaz predstavila mu škorjo, ko fajn hrusta, pa ti sirče, ko se raztopi česa, ne, zdravim lepo še neka torta, ko čitno neki praznujejo, a ne? A si ti kaj tako sline lušta, A ne, malo se ti lušta. Ja. No in visu prebava se začne takrat, ko mi na hrano pomislimo. Aha, torej v naši glavi. Torej. V naši glavi, tako, ker s tem začnemo prebavljati, izločati prebavne encime. Slina je prebavni encim v želodcu, prebavni sokovi. Ne? In nekako se sklepa, da če ti recimo daš telesu čas, a veš, včasih so mol, preden so šli jaste. Ja, ja, no, se še vedno. No, evo, repo. Se pravi, sedi za mizo, hrano pogledaš, jo vohaš tudi, a ne? In s tem začneš prebavne sokove izločati, potem, ko se zmoli, ne vem, moče naša zdrava Marija, karkoli se moti, je to, ne vem, 20 sekund, mogoče ena minuta, če ima kdo veliko vole. In sklepa se, da je za 20% več prebavnih sokov izločenih, če imaš ti pač nek čas, preden začneš jesti. In zakaj je to pomembno? Ne? Zdaj, ko boš hrano potem boljš prebavila, več boš dobila hranljivih snovi, bolj bo sita in se pravi, več hranljivih snovi pomeni, da bo tvoje telo bolj zadovoljeno, dobijo mikronutriente, ki jih potrebuje. Posledično, ne, boš verjetno manj lačna pri naslednjih obrokih. Cool. Tudi da vsi molit. Ja, vsi molit. Moj film ima ritual, da on, preden začnemo jesti, on tako vzdihne, se tako sprosti in potem malo čaka, ampak bolj, pač tako malo, veš, tisto, malo pol minute, tako da bi molil, ampak pa ful hitreje, veš. Ne vem, Kaj to ni najboljši. To, ne, priprava je vreda, vse ponovno nije. Ja, eksekucija malo šepa. Šepa, se to moje zgodi. Heco, ko smo se zdaj v multi pogovarjali, zdaj v sodobnem svetu več to ni tako popularno ali pa malo čudno zveni, ne. Se pravi, lahko tudi sam rečemo, ko se zberemo za mizo, pa malo pogledamo, ne vem, moža, otroke, psa, ko fehta, ne. Pa je tako, kako je fajn, ko sedimo vsi za isto mizo, pa zdaj bomo pa jedli in je tudi to dovolj, ni treba, da se zdaj tukaj nekaj v presežnikih, a ne? Ja, tako. Mislim pa nekaj zažanjamo vsi lačni, ne? Kaj sploh pomeni imeti slabo oziroma dobro prebavo? Kak veš, a imaš dobro ali slabo prebavo? To vsak malo po svoje se razlaga. Zdravniki pravijo, spravi, če posplošimo, kaj ta izraz pomeni, zdravniki rečejo, da je treba na veliko potrebo iti, da je normalno, če greš recimo na 2 dni. Okay. A ne? Ampak to še pravzaprav nič ne pomeni. Mm. Nekdo, ki je veliko več, potrebuje več. Mm-hmm. Nekdo, ki pač je manj, gre manjkrat. Imam celo eno tako kar grozljivo zgodbico, zdaj, ko se vozimo, ne, veliko podcastov poslušam in sem poslušala v eni ženski, ki je prebegnala iz Severne Koreje. Ne. Mm-hmm. In v Severni Koreji imajo eno od stvari, ki mora z državo delati, je, da zbirajo, kako lepo povem, drek. Zbirajo drek, ja, ni lepo zapet. Zakaj za gnojila, ne, ker ni gnojili. Zdaj, živalski, človeški drek, vece je zaklepajo, ki jih imajo seveda zuni na štrbung, da nikdo ne ukrade. Ukrade dreka. Tako, so kar mora, ne vem, eno tono, ena družina na leto oddata. Ne. Mislim, že to je grozno. Ja. In potem je ta tak intervju je vprašal, pač, zakaj je to tak problem, da zdaj pač aj mal dreka ali kaj? Rekla, ja, so kar je taka lakota, da gre ljudje na veliko potrebo 2krat na mesec. Ne? Ne predstavljam. Ja, ne kakajo, ker tak mal jejo, grozljivo. Tako da to je, kaj je normalno, to je zelo, zelo širok pojem. Ja, ja, ful odvisno, torej, kje živiš, koliko ješ, tako, ne, vredno, koliko si težek in seveda. Vse te stvari. Ok, katero hrano bi priporočil uživati za boljšo prebavo? Oh, no, to pa, tega pa res veliko.
Na prvem mestu bi rekla, da je ful dobro uživati neko hrano, ki se napihne. To so pa prehranske vlaknine, to so topne prehranske vlaknine. Najbolj poznane recimo so v lanu in pa v čija semenih, to je že tradicionalno, ne, malo zmešamo tako. Potem so namočene suhe slive, zelo dobre, stari recepti, ki delujejo. Ječmen je vrhunski, recimo ali pa vseni kosmiči, ampak mora biti res to skuhano z veliko vode, ali pa zraven piti veliko vode. Ja. Voda pomaga. Če si jih namočim zvečer vseni kosmiči, pa z... recimo tako. In če bi zraven dodala recimo malo kefirja, ki so še probiotiki noter, bi še pač boljše delovali. Ok, no, v redu. Na pol, ja. Tako, tako. Sej, to so vse probiotične hrane, pa pač kefir malo prednjači po osebnosti kultur. Potem seveda sadje, zelenjava, a ne? Ampak ljudje, kaj ponovate razmišljamo? Zdaj že malo ljudje vejo, kaj so prehranske vlaknine in rečo, ha, zelenjava. V resnici, ko greš tabelce gledati, je največ v stročnicah, a ne? Potem v žitih, pol v sadju, pa pol v zelenjavi. Tako da je treba res raznoliko jesti, a ne? Ampak ta, recimo, ječmen je res dober. Polno zrnata pšenica, vse to. Ja, imamo še psilium pa konjak. Recimo tudi pri teh dveh je pa res treba veliko vode spiti. Ogromno vode spiti, drugače lahko še bolj zaprte. Ja, tako. Kar je motivacija dodatna. Tako da, se mi vedno rečem, ja, veliko vode zraven. Pa itak, to če zaprt, moraš veliko vode spiti. Absolutno. To je že itak v osnovi. Torej, v bistvu, kakšen pa pomeni uživanje vlaknin za boljšo prebavo, da? Zdaj, vlaknine imamo topne, pa ne topne. Ne? Vlaknine imajo ogromno enih funkcij, vežejo presnovke na sebe, napihnejo se v črvesju. Glede prebave je mogoče to najbolj smiselno razložiti. Se pravi, da vežejo na sebe vodo, pa presnovke in kar nabreknejo, povečajo količino blata in potem pač gremo lažje na stranišče. Aha, ok, to je v bistvu ta. Tako. Pa vedno tudi mehkejše. Tako. Ok, cool. Največ, kaj se pojavlja težave z zaprtostjo. Kaj lahko stori? Mislim, tisti, ko ima težave, spravo vedno reče, pa je so zaprti. Tako si že ti prej rekla, ne, da ima to tvoje klientke. Kaj lahko storimo? No, recimo, ko smo živeli pri vlakninah. Vlaknine so tudi hrana za črvesno mikrobioto, torej zato, ker imamo v črvesju. In dobre bakterije omogočajo boljšo prebavo, bolj se pravi enostavno, da gremo na veliko potrebo, da gremo dovolj pogosto in tako. Se pravi, to je to. Raznolika prehrana, raznolika prehrana, ki je čim manj rafinirana. Bolj, ko je stvar rafinirana, teže, bolj na zapaca, rečemo. Verno maščobe, mislim, od cvrta tudi to vse odpade. Ne priporočam od cvrte hrane, ampak od cvrta hrana lahko ima glih nasprotni učinek, lahko povzroči drisko. Okay. Sama maščoba pravzaprav deluje kot neko mazivo v črvesju in recimo ljudje, ki so na ketonskih dietah, ko ne jajo skoraj, oziroma zelo malo prehranske vlaknine, večina jih nima težav z zaprtostjo, ker pojejo toliko maščob. Maščob, da pa vse. Tako, da se podmaže pa greven. Da se podmaže pa greven, zanimivo. Kaj pa tisti, ko so nagnjeni k driski, kako hrano se pa oni lahko pomagajo? Ja, se pravi, kadar se pogovarjamo, večina ljudi ima težave za zaprtost. Pa je to lahko res težava, lahko tudi nekako zdravstveno težavo nakazuje, ampak večinoma gre sem za neko pač tako neugodje. Ne? Pri driski je obratno. Če se driska ponavlja ali pa traja dlje časa, je lahko smrtno nevarna. Nujno je treba ugotoviti, kaj je vzrok. Res nujno, lahko gre za res huda obolenja. Če gre pa recimo tako, da si mogoče kaj pojedel, pa se prehladil, kak virus dobil, kaj takšnega, potem pa takrat pomaga suha hrana. Spravi ne sadja, ne takšne hrane, ampak prepečenc, to, kar so nam že govorila, ne? Banana, recimo tudi čokolada, kakav zapira, to spopečen recimo tudi zapira. Spravi takšna hrana, ki je suha, pa potem veže vodo na sebe. Ja, ok. A pa lahko, ne, ko si ti ful zaprt, poveče, zdaj pa nisem šel na vece en teden, a lahko to pliva, da pridobivaš ti na teži? Kako jih ima strah, ok, zdaj, če nam hodno vece, sem bo ful zredil. ne, mislim, pokaže se že na teži, ker pač je količina blata tista, ki ima težo. Ne. Ampak pravzaprav niti ne. Je pa res, da veliko ljudi, recimo, to iz prakse spet lahko rečem, veliko ljudi, ki pride k meni, ima težave zaprtjem in potem, ko začnejo s pravilno prehrano, se stvari uredijo. Ne. Tako da s pravilno prehrano več ali manj se vse nekako uredi, ne je pa reka, to je bolj posledica, a ne? Okay, tako, kot da bi bil to vzrok, da ne bi mogli hujšati. Je pa res, meni vsak reče, ko pridejo recimo v pisarno, pa rečejo, sem šla zelo lulat najprej, a ne? Ali pa kak moški si tako malo pogledam in pa rečejo, zjutru bom šel kakat, pa bo manj na vagi. bo kile manj. Tako. To mogoče, če se vrnem malo prejšnjemu vprašanju, kdaj pa je, mora zazvoniti alarm, koliko časa imamo imeti drisko, da rečemo, ok, zdaj pa, ne, moramo ukrepati. Ok, zbrej, takoj, ko imamo drisko, je smiselno piti kake izotonike. Ok.
Okay. Spravi nekaj, kar nadomesti elektrolite, torej okay. malo soli v vode, kakšne sokove, če lahko pijemo. Sicer pa recimo, če to traja, če nismo bolani, pa da imaš kar tako drisko, kakšen teden je, pa da se v redu počutiš, je en teden že je treba iz zdravniku, če se bi pa zelo slabo pa izčrpano počutil, pa lahko še prej. Ja, kako pa začneš že na teži. Tako, tako, tako. Kaj pa še, mogoče še se tega takne, ok, eni imajo probleme z zaprtjem, eni imajo probleme z drisko, kaj pa tisti, kaj imajo probleme z vetrovi? Primer. Zanimivo. Se pravi, zdaj odvisno, zakaj. Če so to samo vetrovi, ko smo pojedli ne vem, velike repe pa zelja, pa tako, je to fajn. To pomeni, to pomeni, da črevesna mikrobiota dela. Aha, te bakterije tvorijo pline in to nas napenje in pač to je normalno. A ne? Če pa imaš težave zato, ker recimo imaš, ker te kakšna hrana napenja, tako pač generalno, imaš pa lahko mogoče kakšno intoleranco, mogoče manjka kakšnega enzima, potem treba malo pogledati, kaj se je. Kje je vzroka. Tako. Če, to pa se tudi konstantno. Nekaj, tako, tako. Ampak to je ponovadi vezano, spravi, kar zelo na življenjski stil. Potem se pa gre zdravniku, ali se pa določena hrana izloči. Pogosto, recimo, je zanimivo, je sadje. Povzroča napenjene kakšne hruške. Recimo intoleranca na fruktozo, recimo, lahko to povzroča. Okay, tudi na mleko sem že več slišala. Ja, seveda, ja. Ja, to treba pač potem malo preveriti. Drugače pa nekako bistveno je, ko mi se pogovarjamo o prebavi in o črevesju, je fajn razmišljati, da moramo imeti čim bolj raznoliko črevesno mikrobioto. Okay. Zdaj, ti bom povedala, kako jaz to razlagam, kadar imam predavanje v šolah. Aha, torej okay. po domači. Otročkom, kaj povem. Spravi, jaz jim rečem, v vašem črvesju imate eno veliko kmetijo. Na tej kmetiji živijo in pa oni govorijo, ne vem, račke, pa kure, pa krave, pa koni, pa ne vem, pajki, pa vse živi na tej kmetiji. Ne? Okay. In zdaj, vsaka ta žival ti nekaj da. Nekaj ti da mleko, nekaj da meso, nekaj jajca in tako naprej. In ti hočeš, te živalce vse živijo. In zdaj ti rabiš hrano vse te živalce. In če boš ti recimo samo travo devo tem živalam, živalim, ja ne vem, pa jih bo umrl, tako, in bo je pomrl in potem boš imel pol manj stvari. Ja. In isto, če se mi predstavljamo, da je naše črevesje kot neka velika kmetija. Imamo ful velik živadi noter. In bolj, ko jemo raznoliko, več teh različnih vrst, niso živali, ne, mikroorganizmi, ali tako več teh živalic nahranimo, več nam dajo pozitivnih stvari za nas. In zdaj vedno ključno vprašanje je, kaj pa mi vemo zdaj, kama ta dobra bakterija, ki za nas dobra, kama rada. Rada ima to, kar vemo, da je zdrava hrana, so, ker smo na to adaptirani skozi tisočletja adaptacije na okolje, v katerem živimo, torej rada imajo stročnice, ponozornate žita, sadje, zelenjavo, tu pa tam mlečne izdelke, malo mesa, to imajo rade. In te so najbolj zdrave za nas, ki jejo to. Vse to je bilo v bistvu moje naslednje vprašanje, je bilo, kako pomembno je za prebavo mikrobiološko stanje v črvesju. To je bistvenega pomena. Se lahko za boljšo prebavo pomaga tudi s probiotiki in kaj to sploh so? Ja, seveda. Sprej, probiotike so te živalce, niso živalce, spet če enkrat, da ne bo, ne? Zelo posprošeno, se pravi. Imamo to ogromno kmetijo in zdaj, če imamo, recimo, smo, mi spijemo, recimo, kefira, ne? S tem smo pač naselili različne vrste teh živalc. To so probiotike, ne? Prebiotiki je pa sprej hrana, ki damo tem živalcem, da preživijo. Ne? Torej, v bistvu, ok, ena opcija, torej, da dobivamo te z raznoliko prehrano, da se razvijo, opcija bi tudi, da pač jemo kot prehranski dodatek. Tako, sem, da prehranske dodatke treba res dolgo jesti, če želimo res za dolgoročno naseliti črevesje. Sprej ni dovolj, da vsaj dve leti, ne? To se ugotavlja s testi in to je recimo vsak mesec so to novi podatki. Ampak zdaj, enkrat, da si razlagala, tako, tako. Da nekaj raziskava. Ja, zaenkrat se sklepa, da nekako dve leti rednega uživanja, a ne, je skoraj verjetno, da si boš dolgoročno spremenil črevesno mikrobioto, ampak simpel način je, ne, je recimo, da poleg vsega pač kar delaš, da imaš nek kefir v hladilniku in vsak dan reš dva požirka. Spravi, ne rabiš ogromne količine, rabiš malo, ampak konstantno. Ja, skozi nekaj. Naj si zdaj v času nosečnosti, mislim, se že itak prijedla, pa to, a pa te nosečnosti, kako imaš ful probleme, pa to moram res tak potrkati. Nobenih problemov. Nobenih problemov, še boljš imam prebavo, koliko pa prej. No. Je pa res, da skozi probiotike jem, pa tudi balček se trudim, da čim bolj zdravo. Ne? Ja, da, to pa res ni bil problem. Ok, mi sem prišel do konca najnega pogovora. Hvala ti za vse te informacije. Ja, verjetno bo marsikomu prišla kakšna informacija prav, če posebej imate kakšne težave z prebavo. Če pa če imate kakšnokoli vprašanje, vedno spodaj v komentar napišite, pa bomo z veseljem odgovorili. Čau, čau! Čau, čau!